Bili ste obrambni minister v času, ko se Slovenija, lahko rečemo, še pogajala za vstop v NATO. Kako danes gledate na ta vstop, bi lahko bilo kaj drugače? Če bi se nam zgodilo povabilo leta 1997 v Madridu, bi leta 1999 bili v prvem paketu z Poljsko, Češko in Madžarsko in seveda bi se nam marsikaj dogajalo drugače. Verjetno bi se na podlagi tega dejstva tudi izognili tem težkim posledicam finančne krize, ki se je zgodila potem 2008, ampak žal smo bili takrat kolateralna škoda, ko se je ena od zaveznic odločila, da je treba zraven poriniti še Romunijo. So rekli Romunija ne in ker je bila Slovenija v paketu z njo, se je stvar tudi drugače zgodila. Na drugi strani pa je seveda pod tistem upadlo zanimanje in entuzijazem, ljudje so se počutili nekako odrinjeni, pozabljeni in leta 2003, ko smo imeli referendum, je bilo veliko teže. Težko je bilo prvi zaradi tega, ker se je takrat dogajala iraška kriza, spomnite se Weapons of Mass Destruction, orožja za množično uničevanje, ali jih Iračani imajo ali nimajo, in težko je bilo doseči dvotretinsko podporo. Ampak potem se je žal 12. marca zgodil atentat na srbskega predsednika vlade Zorana Đinđića in to je bila tista budilka, ki je pravzaprav ljudi prebudila, da so razumeli, da po 10-dnevni vojni, po Srebrenici in operaciji Nevihta, po bombardiranju leta 1999 se v Beogradu spet dogaja drama in govori o tem, kako je regija nestabilna. No in v tem kontekstu se mi zdi, da ni pomembno samo to, da je Slovenija vstopila v NATO leta 2004. Pomembno je, da je pred 10 leti prišla tudi Hrvaška in Albanija. Pomembno je, da je uspelo Črni gori in pomembno je, da čakamo na Severno Makedonijo. Skratka, jaz sem vesel in zadovoljen, da so se dve širitvi tako rekoč zgodili v času mojega mandata v Bruslju, v NATO. In seveda smo lahko tudi zadovoljni, da nam je vendarle uspelo, da smo takoj za Grčijo mi tudi ratificirali pristop Severne Makedonije k NATO, kar je velik dogodek in presežek. To je ta edina država, ki iz tega nemirnega Balkana pošilja prava, pozitivna, v prihodnost obrnjena sporočila, ki pravzaprav mladim daje upanje, da se bo migriranje vendarle zaustavilo, da se bodo stvari stabilizirale, da se bo lahko ustvarjala nova delovna mesta in da bodo lahko sanjali svojo prihodnost doma. Kaj pa izpolnjevanje slovenskih zavez do zveze NATO? Ne gre nam najbolje, da to rečemo? Izjemno dobro nam gre, ko gre za participiranje v operacijah, ko pošiljamo slovensko vojsko, ne gre pa nam še pri izpolnjevanju predpogojev za modernizacijo, razvoj in delovanje slovenske vojske, ne gre vam tudi pri investicijah. Ampak to je vprašanje za predsednika vlade in za vlado, celotno vlado in za razširjeno koalicijo. Dobro, ampak vendarle, po vašem mnenju, bi mogla vlada čim hitreje najde ta denar, da zagotovimo tema 2% in tako naprej, ali je to sekundarnega pomena? Tudi, če bi denar tak je bil, ga ni mogoče aktivirati, ker je potrebno pripraviti investicije. Tudi dobavni roki niso danes na jutri, zato bo to nekaj časa še teklo, ampak v tem času se mora slovenska vojska konsolidirati, se mora pomladiti, se mora tudi pripraviti za to, da bo lahko uporabila novo opremo in da bo preskočila na višjo raven. Mi smo seveda še vedno država, ki nima nobene žrtve v nobeni operaciji. Ko se bo to zgodilo, bo javnost zahtevala trojni oklep na bokserjih, ne samo takega, kot ga imamo. In zato se je treba pogledati v zrcalo, v gledalo, treba je gledati naprej, treba je naše vojake, vojakinje zavarovati na operacijah. Predvsem pa nekaj slovenska javnost ne razume. Če bi NATO od nas zahteval dve bataljonski skupini, bi zahteval dve težki. Zahteva pa dve srednji, zato ker je bilo to naša zahteva. Torej, še enkrat ponovim, od nas NATO nič ne zahteva. Mi smo ponudili, NATO je to sprejel, čeprav si želi več, zato nam nihče ničesar ne vsiljuje, to potrebujemo za to, da slovensko vojsko imamo. Če ne bomo imeli dveh bataljonskih skupin, ne bomo imeli tudi ene. Ne? In tudi vojske ne bomo imeli. Ampak vam bom dal pač primer iz Mornarice.
Če hočeš, da imaš ladjo, moraš imeti vsaj tri. Ena je na operaciji, druga se posadka uri, zato da bi lahko bila certificirana, tretja ladja je na vzdrževanju. Tako je to v življenju, v vojski, in če hočemo imeti mi 24 ur na dan, 7 dni na teden, 12 mesecev na leto slovensko vojsko, jo moramo tudi ustrezno pripraviti in predvsem opremiti.